začetek je očitno najzahtevnejši, govoriti o sebi. Zdaj, od mene lahko ljudje pričakujejo predvsem veliko predanost nalogam, ki jih prevzamem. Moram reči, da vse naloge, ki sem se jih v življenju lotil, čeprav so jih predhodno mnogi označevali kot misije nemogoče, sem na koncu pripeljal do konca, često na račun svojih neprespanih noči ali pa ur, ki sem jih prebil v zdravju, škodljivem okolju, brez oken in tako naprej. Ampak, ko se pač neke naloge lotim, sam pri sebi mislim, da sem to pošten do tistih, ki so mi to nalogo namenili, v tem primeru v zadnjem času predvsem volivci, pač poskušam upravičiti zaupanje in ne odneham, dokler ne upravičim to zaupanje. Skratka, kar si zadanem, to izpolnim. Kako je? Rečem, da bom župan Ljubljane in bom župan Ljubljane. Bom župan celotne Ljubljane, če bojo volivci tako rekli. Tukaj ste me na sliki naredili, da imam veter v hrbet, ne v krmo, to pa upam, da to nekaj pomeni. Hvala, dr. Logar. Gospod Janković, kaj je tisto, kar vas zaznamuje? Jaz bom začel nadaljati, dobro večer vse skupaj, star sem 65 let, diplomiral sem na ekonomski fakulteti, 40 let delovne dobe in vsak dan sem na dopust. Mene je tako lepo na tem delovnem mestu, da me nič ne obremenjuje. Imam najboljšo ekipo, ki je naredila 20 projektov, pa ne bom o projektu govoril. Hvala to družini, Boži, Širši, krasne vnuke, mamo, taščo, tasta in pa pravim, tudi žena tle. Tako da jaz sem izjemno zdrav, to sem šel preveriti tudi. Golovec je tisti kraj, ki mi daje novo energijo. Tisto, kar bi pa rekel, ustrajal, odločen, tisto, kar rečem, tudi naredim. Tako da se veselim tega soočenja in tudi teh volitev. Izjava, vsak dan sem na dopustu, je pogumna izjava. Zdaj vam bodo rekli, da rabimo župana, ki bo hodil v službo, ne na dopust. Ne, sem povedal, da ko hodim na delovno mesto, jaz ne hodim v službo, ampak tako mi je lepo, da sem vsak na dopustu, jaz uživim v vsakem dnevu. In kdo to doživi, tudi ko govorim predavati mladim, v bistvu moj nasvet, zberite si poklic, kateri boste uživati. Jaz vam do sreče doživim vsak dan 40 let. Od potnika, ko sem začel, najprej sem na pošti, pripravljen potnik, potem do Mercatorja, ki je bil tisti čas najboljše podjetje v celi regiji, do mestne občine, ki je vzor vsem evropskim mestom. Kandidirate za 4. županski mandat. Zakaj? Vam 12 let na čelo mesta ni dovolj? Kandidiram 5. za 4. županski mandat. Ker enkrat sem vmes moral kandidirati, ko zaslevač iz parlamenta. Zakaj pa kandidiram, je v bistvu to zavezništvo z Ljubljančakami po Ljubljančani, kjer smo v teh letih naredili teh 20 projekt, dvignili kvaliteto življenja in tudi zaradi svoje ekipe in predvsem ta novi mandat bo pa nesel zaokrožitev tiste vizije, ki smo jo napisali skupaj s prisotnimi leta 2007, Ljubljana 2025, sedaj pa prihajajo projekti, 500 jih v tem mandatu, ki so v bistvu češnje na torti. Gospod Logar, se strinjate s trditvijo, da je župan Janković dvignil samozavest Ljubljančanov, da je ravno on zaslužen za močno identifikacijo prebivalcev z mestom, ne nazadnje znan po tem sloganu Ljubljana je najlepše mesto. Kaj v bistvu menite o njemu kot županu? Jaz bi se izognil ocenjevanju osebe kot župana, ker mislim, da je to oseba, politična funkcija, ki je v imenu ljudi in za ljudi na čelu mesta. In ljudje pač odločijo, kdo jih bo vodil in v tem pogledu mislim, da dajo potem svoj glas za nek program. Jaz si želim samozavestne Ljubljane, samozavestnih ljudi. Zdaj, če daje samozavest ljudem nek župan, je to zame neka nenaravna okoliščina, zaradi tega, ker potem mora slediti nekemu velikemu vodji, da postanejo sami samozavestni. Zdaj,
ta zadeva se začne že v šoli, ko gradi polnega posameznika in samozavestni ljudje so tisti, ki v vsakem trenutku skrbijo za to, da razvoj na kateremkoli področju poteka v pravo smer. Če torej začutijo, da v mestu razvoj ne poteka v pravo smer, potem s svojim glasovanjem na volitvah to povedo.